Ljudje me bojo sicer hejtali, da sem bil neprimerno obut, ampak veste, kako vam ljudje povem, boz bi lahko tle le šel. Sranje, da še začel padati. O, razmere postajajo čedalje bolj zimske. V glavnem, vesel, ker radio. Upam, da letos pade se še ene med 10 in 15 2000-akov. Pada za znort, tako da upam, da noter dobim kaj za pojest. Dobro jutro. Evo, jaz sem se odločil, da grem v hribe. Ni sicer glih čist jutro. Jaz težko, ful zgodaj vstajam. Posebno, če grem v hribe, se moram naspet, da imam pol energijo. Grem pa na debelo peč. Vidim sicer, da je malo slab vreme napovedan. Pol popovdne samo vsem grem, nisem si dovolil, da bi tu bil zgovor. Drugač grem sam, Tjaša nima časa. Moram pa jet, zato ker se počutim ful slabo, celo hrbet me zadnje cajte boli. To je zato, preveč sedim, premalo se gibam, kile skus pridobivam in nekaj moram zase narediti. Zato mi tudi odgovarja, da grem lepo čist sam, tudi mečkam sam seboj, da bom svoje mislim, tako da se ful veselim, pa tudi, če bo dež tam padal, samo da doma nisem. Sabo bom vzel obedvoje merelke, tele in nizke in visoke, ker ta debela peč je čez 2000 visoka in ne vem, kakšne so razmere glede snega, pa da me ne bote spet imeli vse sorte čez mene zapovedati, tako kot približno en let nazaj, ko sva s Tjašo šla na en 2000-ak, pa je bilo še malo snega in ste vsi videli take hude življenje reskirala življenje unih reševalcu, najslabša človeka sva bila na svetu. Čeprav, da vam popravic povem, v taniskih se ful bolj hod, kot v ta visokih, mislim, boljš, lažji. Zato, ker je verjeten gibljivost boljša. Seveda, pa zagleže ni dober, ampak jaz moram reči, da v teh merelkah se nisem še nikoli gležna zvil. Pa imam probleme z desnim gležnom, ker sem si pri 16 letih ga ful zvil, pol pa mogu gib zdobiti, pa ga nisem hotel in pol pa tu skus zvijel skus problemi. Dober, neč, gremo čim prej, da nas dež ne prehiti. Malo sem se lovil, ampak sem nekako najdel pravo pot. Bomo videli, če Google Maps pripele na lokacijo. Se kar nekaj vozim, pa kar nekaj mi Google mapa spreminja, ampak lejte, je zdaj tle medvedova konta, 4 km, tako da zgleda, da sem zdaj pa na pravi poti. Evo, tle gor moram iti. Evo, prispel sem na parkirišče, tle le parkiral avto. Evo, lejte, kele naprej nadaljujem. Kakor sem rekel, grem na debelo peč. Debela peč je 2000-ak, zato sem jo tudi zbral, da bom lahko rekel, da sem bil leto že na 2000-aku. Tudi pametno polarjevo uro sem vzel, da si bom višino meril. 600 metrov moram višinskih narediti. To je pol jaz, ki imam to uro, nekako lažje gre, ki gledaš, koliko si metrov naredil. Sej pri men, tako da men se to super zdi. Neč, zdaj pa kar gas. Zrak je super. Tako da gremo, se veselim. Sam, da bo vreme zdržal. Prispel sem do planine Lipnice. Približno 200 metrov višinskih sem naredil. Se pravi, še 400 jih imam. Predvidevam, da je tole zadej debela peč. Drugač tle, ful lepo. Ne vam povem, da 3 minute nazaj je bilo še lepš, ker je glih sonček sijal. O, lejte, ne morem verjeti. Človek prišel z avtom gor.
Jaz svojim Peugeotom ne bi, sem gledal cesto in ne bi šlo. Tukaj zgleda pa neka koča, neki lokalček. Bomo videli. A blejska koča je to? Nisem še bil tle, tako da ne poznam. Se bom pa nazaj grede ustavil, da nekaj pojem, ker če se jaz za gor ustavim, pol je konc, pol obsedim tlele. Jaz moram račen gor prideti, če ne se mi nič ne da. Lušno tole, lušno. Predvidevam, da imajo tu dobro za jest. Ejte, kitacga li bi si jaz prvoščil. Super bo, super bo. Poglejte, v dolini jezero v obliki srčka. Lepo so naredili. Drugač pa skoraj bi na robe šel. Jaz sem kar gruntov naravnost. Gremo se, ne more, je drgam. In evo pol malo bolj pogledam. Še enkrat sem šel nazaj 10 metrov, da pogledam table. In evo vidim, jaz debela peč kontrasmer. No, bo sem pa eno prijazno gospodično vprašal. Pa me je razložilo, da moram tle let, pa da se moram desne držati. Malo me je čudno desne, ampak žive vreten. Punca se je najbrž zmotila, sicer zagotovo nenamerno. Ker debela peč je levo, ona je rekla, naj se po desne držim. Razen če kje druge mislila. Evo, kar super napredujem. Tukaj je neki križišče. Se pravi, jaz moram imeti semle. Lejte, snega še dosti. Sem na 1776 metri, se pravi, krepko nad polovico, kar se višinskih metrov tiče. Tako da... Super gre, drugač pa prvih 100 metrov višinskih, sem mislil, da bo srce mi van skočil. Zdaj sem pa zgledal mašino v gro, grem pa gor k srna, ma ne k srna, k gamps. Res, evo, lejte, sneg pa še kar je. Me bo ljudje spet kregal, da sem šel neprimerno v but. Ampak ga ni veliko. Snega je še kar nekaj, ampak tu lejte sem na takih ravnih zadeh, z ravnih površinah. Ljudje me bojo sicer hejtali, da sem bil neprimerno but, ampak veste, kako vam ljudje povem. Boz bi lahko tlele šel, pa se ti nema kaj narediti. Edino, kar je lahko tale sneg problem, je problem, da ti markacijo zakrije. Ampak lejte, tlele ni, tako da apsolutno nobenega problema. Možno je pa, da ga bo kdo videl, ker eni pač vidijo problem vse posod, tudi tam, ki ga ni. Pač iščejo zgovor, da lahko kaj pametnega napišejo, pa da pametni izpadejo. Razmere postajajo čedalje bolj zimske. Po mojem, da je tole vrh. Nisem pa siguran. Ampak, vidite, ljudje. Meni je to tako lepo, da vam ne morem povedati. Vidim pa stopinje v to smer in kele v to smer bom pa malo pogledal, če kje kaj piše. Jaz se tako rad zgubim, ljudje, da ne bo, ne morete vrjeti. Res, jaz sem mojster za zgubat. Če se kde jezim, da ni dobra markacija, ejte, jaz sem pač malo slabš se znajdem. Piše. Debela peč. A ne, tle je, na to stran je. Kaj je pa na to stran tole? Zanimivo. Dobar, da ne zremo na debelo peč. Možda drugič pa kam drgam. Dobar, da sem tole najdel. Jaz te li hribu žal ne poznam. Ampak, ko pogledam, srečem. Wow, čudovito. Kam vam je z tega še zosvojiti? Lejte, najbolj mi všeč pa ta leta sreden, ta špičast. Ne vem zakaj. Pa do tunle v Blakcu najbrž je dober. Ne vem, fantazija. Sranje, da še začel padati. Se je bilo napovedano 40% možnosti. Sem jaz sem rekel, grem. Se na koncu mi ne bo žal, da sem šel. Je, odkar sem se zadnji čavljal, nisem čisto višinskih metrov naredil, kvečno sem šel še malo dol, lejte, tamle gor je vrh. Sej, če stopam, bom v 15 minutah gor, ampak zoprno meče bom mokru, pol moš ful paziti, da ti kje ne zdrsne. Ampak bo, vsem boljške pa da bi bil doma. Evo, noro, prišel na vrh.
Mislim, se ni bilo nič hudega. Ampak vesel sem, da sem se v doma spravil. Ulejte. Tlele posod ima moj prijatelj Easy Manija reklamo, pa bom še izdal neke nalepke narediti. Sem name so te sigurno pizdil, če bom nalepke na takole lepo. Dajte napisati v komentara, se bote, se ne bote. Lejte, kako lepo. Jaz bi rekel, ne vem, me popravite, če se motem, da... Ja, neč ne bom rekel, nam kašto na umno zino. A je morda tu dolina vrat? Mislim tle, da se pol naprej nadaljuje. Po mojem, da je, pa mora biti tamle nekje Triglav, odzad. Ne vem, lejte. Ne, ne bom, neč pametval, ker nisem dost pameten. Drugač pa vesel, da sem prišel gor. Lejte, na oni stran se vid Blejsko jezero. Ha, lejte, tule bo najboljši vrh, lejte. Se naredimle Blejsko jezero. Fino, tle na te strani še sonce. Za menoj je pa čisto oblačno, bo po vsak cajt začelo padati. No, lejte, zdaj še tle malo posvetilo. Lejte, tle je pa žalostno, ne. V glavnem, vesel, ker radio. Upam, da leto spade se še ene med 10 in 15 2000-aku. Upam, kaj misliš, zapiši v komentar, mi bo uspelo ali mi ne bo. Pa če so vam všeč teli moji izleti pa vse tu, dejte se naročiti na moj YouTube kanal, neč vaš ne košta, samo klikneš gumb, naročite se, pa zvonček in to je to. Wow, super občutek. Zdaj sem se pa preoblekel, da se ne bom prehladil. Sem v letih, moram paziti na zdravje. Zdaj pa tu, kar je meni najbolj užitek. Jaz se, ki pridem gor na vrh hriba, mi je najbolj lušno, če da malo posedim, ne malo, ker veliko, sedim pa gledam. To mi je najbolj noro. Fino je še, če imaš kakšen sendvič, da ga poješ, sem jaz ga nimam. Planiram, da bom šukel kočo jest. Se ti zbo tudi lušno, sam še bolj lušno in pa tlele gor, lejte, pa fini razgledi, pa to, lejte. Kele proti Blejskem jezeru, kako je fino, pa kele na karavanke. Tako da ja, en sam užitek vam povem. Aha, pa še tule, če vam povem. Veste, zakaj je dober iti sam v hribe? Rečemo, v svoji novi knjigi sem veliko pisal o kreativnosti. Link do te moje knjige imaš v opisu videa, sem veliko pisal o kreativnosti. In veste kaj, jaz nisem nikoli bil kreativen v pisarni. Nikoli. Jaz sem najbolj kreativen takrat, ko sem sam. Tudi, ko grem na potovanja za en mesec sam, takrat imaš največ dobrih idej. Tako da ljudje tudi, če imate partnerje pa vse tu, pejte en dan sami v hribe. Ne vem, morda sem jaz čudak, ampak men paše. Men tako paše biti sam. Ne bom rekel, da izmrem sam, ampak načeloma je pa ful dober in če hočete dobiti kakšne dobre ideje in za posel in za svoje življenje. Rečemo, ne vem, malo preštudiraš, aha, kaj bom, tu, un, treč, četrt. Ejte, to je najboljši. Najboljši, tako da je. Probajte enkrat, vse vas neč ne košta. En dan napram 100 let, ki bote živeli, pa res ni problem, da ga riskirate, da greste sami v hribe. Drugač pa še križ me je nehal bolj, res me je nehal. A je tu placebo učinek, ne vem. Ampak ali tu, ko se tukaj dobro počutim, ko sem prišel na tale hrib, res, ljudje, življenje je lepo. In zmeraj, kadar grem v hribe, pridem do tega spoznanja, da je življenje lepo. Ker sem na šihtu, se nikoli ne rečem, življenje je lepo. Ajde, kde ja, ampak ne velikat. Mal filozofiram, ampak lejte. Mogoče pa komu kaj pride, prav. Ne vem, napište še vi
svoje izkušnje z tega področja, ali vam je fino, je, da greste sami, ali vam je brez veze, ali ste mogoče celo taki, tudi taki ljudi poznam, ki ne more brez, jaz predvsem moške poznam, ki ne more biti brez ženske dve minute. Ne. In ne bi šel sam v hribe, ni podrazno. Tako da idete napisati, me zanima. Neč, zdaj še posedim, tlele bom krene purce, potem pa lepo počas dol, pa koča, ena jotica ali pa kakšen zelek, klobasca. Vrhunsko. Zdaj je pa začel oreng pada dež. Imam ene 45 minut do koče, tako da upam, da čim prej pridem. Preveč sem se ubiral, gor sem sedel brez sveze. Ampak je že sonce sijo, sem rekel, se ne bo dežja. Evo, pa je. Evo, zdaj sem pri blejski koči. Pada za znort. Tako da upam, da noter dobim kaj za pojest. Pa prej sem rekel, da je tista verjeten debela peč. Pa sem se fej zmotil. Ni, niti približno ni. Tako da. Ampak, lejte, imam pa do avta še slaba urca. Ampak zdaj se bom ta prvi nekaj najedo. Upam, da še imajo kaj, da ne bojo rekel, se ga je zmanjkalo. Tole pa zgleda zelo, zelo dober. Poglejte, kaj se v eni urci spremeni vreme. Evo, zdaj pa sonček, tako da jaz imam sam še tlele 200 višinskih metrov po takeli zelo slabi makadamski poti do avta in sem opravil današnjo nalogo. Za na konc moram še dve stvari povedati. Prva je ta, da je jota s klobaso v koči bila odlična res. Za prste polizati. Tako da tudi zato se splača tu hribe. Druga je pa ta, že preden sem šel gor, sem rekel, bom gledal ljudi, koliko bojo opremljeni, ker vem, da bote meni težil, da sem šel ne pripravljen gor najbrž bi nocov in dereze in cepin in ne vem koga še vse. Se rekel bom gledal ljudi, če so kdo, ki je boljš upremljen od mene. Videl sem jih več kot 10. Boljš ni bil noben upremljen od mene, slabš pa mogoče par. Tako da tisti, ki bote komentarje pisali slabe, verjete ne bote niti tle do konca gledali. Me bojo prav veselil, ker samo vem, da se morate utakniti vse. Ne bom zgubljal besed, v glavnem, poglejte si un članek moj izpred enega leta, ki so najstjašo tako grdo napal. Kaj? Ja, če bi ubila, kjer ga ne bi bilo tako hudo, se ne bi tukaj na najspravil. Tako da v pisu vidi, da imate to. Tako da tole je bilo to. Ful sem vesel, da sem se spravil od doma in zdaj pa veselo v nov teden. Lepo se mejte, pa tudi vam želim čim več lepih dni. Izkoristite kašen dan, pa pejte v hribe, ki je tako super, da vam ne morem povedati.